Tako, zatem imam en super recept za super fit palačinke. Najprej dodaš noter 200 ml jajčnega beljaka, nato dodaš eno banano, zatem dodaš merico proteinov, ProPower protein čokolada, potem dodaš ovsene kosmiče, 140 gramov ovsenih kosmičev, nato en deci sojinega mleka ali kakšnega drugega po želji. To vse skupaj zmiksaš in voila, palačinke, super fit, z dovolj beljakovinami, z ovsenimi kosmiči, pa pozdravljen sem dal še vinogradniške, brez skrbi. Zelo dobro.